Joker Out torej danes na Koroškem radiju, sicer že preko telefona, samo pa kljub temu Bluza je pesem, ki jo poslušamo že nekaj dni in jo bomo seveda še naprej. Gre za nadromantično rockersko balado, ki napoveduje ne samo turnejo po Balkanu, te naše hitro vzpenjajoče se skupine in tudi novi studijski album 15. novembra. Lep pozdrav, Kris Guštin. Živijo. Kako ste? V redu, hvala. V redu. Hvala, furamo, guramo. V redu je. Skratka, dejva midva najprej malo o bluzi. Pravijo brezčasni song za vse generacije in pa hkrati vsebinski opomnik tistim, ki so zgradili zidove okoli svojih src in prenehali verjeti v ljubezen. A se to pri 20-ih, kjer ste vi, kdaj zgodi? Jaz mislim, da se to lahko kadarkoli zgodi zares. To je čisto odvisno od tega, kakšne izkušnje imaš do neke točke in očitno smo se mi počutili, kot da smo na neki točki zgradili neke zidove okoli svojih src, čeprav nismo tega zares želeli niti hoteli. Tako da je bil bluza eden izmed teh komadov, ki je nas nekako pomagala spraviti čez to težko obdobje. No, podajate se na turnejo po Balkanu, tudi zato najbrž pesem ni v slovenščini? Pesem ni v slovenščini zaradi tega, ker je nastala v srbščini. To je, ni nobenega širšega razloga kot to. Inspiracija za pesem je nastala v srbščini, je Bojan dobil tekst in potem smo tudi v tem ustrajali. Kar se tega tiče, jaz tudi mislim, da ta pomad bi samo zvenel tako, kot mora v tem jeziku in ne bi čisto nič spreminjal tu. Je pa res, da posledično je tudi ta komad dobil malo večji domet tudi po Balkanu in je v bistvu kar lepo sprejet po celi regiji. No, dajmo ga slišati zdaj tudi na Koroškem radiju, potem pa govoriva tako o pesmi kot o bližujoči se turneji Joker Outa naprej. Pogovarjam se s Krisom Guštinom iz zasedbe Joker Out. Še enkrat lep pozdrav. Ja, lep pozdrav. Povedal si, da je skladba bluza, ta zadnja aktualna z vašega prihajajočega novega studijskega albuma, ki izide 15. novembra, nastala v tem srbskem jeziku. Je res, se tudi ti strinjaš s tem, da določene pesmi v določenem jeziku lahko nastanejo bolje kot v maternem? Sigurno, mislim, čisto odvisno od tega, kaj situacija diktira. No. Vedno smo se ravnali po vodilu, da glasba diktira vse, kar se dogaja okoli nje, kar tudi pomeni, da diktira besedilo pesmi in pri kakšnem komadu začutiš slovenščino, pri kakšnem srbščino, pri kakšnem tudi angleščino. Bi pa tle sam še izpostavil, da srbščina itak je Bojanov materni jezik, tako da jaz verjamem, da je to jezik, v katerem se on zelo dobro razume in zna izražati. In izraža. Kris, turneja po Balkanu, mogoče predtem, kako je igrati pred domačim in kako pred tujim občinstvom, recimo kot takoj po Eurosongu na Finskem, kjer ste eksplodirali, bi lahko rekel človek. V enem od intervjujev si povedal, človek je pripravljen poslušati glasbo, ki ni v njegovem jeziku, bo že a priori bolj odprt, manj zahteven. Ja, to je v bistvu definitivno res. Mi smo lani v bistvu veliko igrali po Sloveniji, kar je bilo super, ampak se je poznalo, da smo bili v bistvu, da smo bili že nekako prisotni prej na terenu in da so nas ljudje poznali, da ni bilo te čiste živalske euforije prvega snidenja, kot je bilo recimo z našimi novimi oboževalci na Finskem in drugod po Evropi. Tako da lani je definitivno po tujini bilo za nas veliko bolj zanimivo nastopati, ker smo dobivali zelo sveže reakcije od ljudi, ki nas prvič poslušajo. Ampak letos pa recimo smo tudi toliko malo v Sloveniji nastopali, da ko smo imeli ta en koncert, ki smo ga do zdaj imeli v Sloveniji, v bistvu tudi dobili ta val pričakovanja, ki ti res naredi koncert nekaj več kot običen nastop. Tako da v bistvu smo ugotovili, da Slovenija je tako
listko država za nastopanje, samo da smo v preteklosti mogoče malo preveč za naš okus nastopa. Zanimivo. Kam greste na Balkan? Kje se boste ustavili? Na Balkan, prvo se seveda ustavimo v naši domači cvetličarni v Ljubljani. Tukaj smo predstavljali prvi album, se nam je zdelo edini pravi prostor za predstavljanje tretjega albuma. Tako da imamo 2 večera v cvetličarni planirana, potem pa gremo v Novi Sad, Beograd, Skopje, Zagreb, Maribor in pa na Dunaj. Lepo. A pa ste recimo tudi kakšno pesem priredili posebej za to turnejo? Kako mislite, da pesem, ki ni naša? Ne, pesem, ki je vaša, pa ste jo mogoče v kak drug jezik postavili. Ne, v drug jezik, če je komad narejen, ga ponavadi ne prevajamo v drug jezik. Smo pa recimo lani smo imeli priredbo pesmi Carpe Diem v angleščini, ki smo jo tudi izdali, in pa pesem Novi val v angleščini, ki smo jo tudi izdali. Ampak smo ugotovili, da niti nam, niti našim oboževalcem zares ni iste povezave do komada kot v izvornem jeziku, ki je bil slovenščina v tem primeru. Tako da v bistvu vedno od takrat naprej se samo držimo originalov, ker nam je to boljše vzdušje na koncertu. Ok, mogoče samo še zadnje vprašanje. Kris Guštin iz zasedbe Joker Out. Obstaja pesem, na katero stavite, da je pa zihr, ne, a veš, da je pa Joker, da je pa ne, adut? Jaz drugače kar stavim na bluzo. Mi zdi, da se je tudi v času, odkar je bila izdana, in pa že prej, ker smo jo igrali na koncertih, se je pokazala, da je to pesem, ki je veliko ljudem hitro stopila v srce, in želim si, in verjamem, da bo tudi še veliko širši publiki prišla na uho. Ampak to se mora še počasi zgoditi, ker vsak komad rabi neko življenjsko dobo, da se živi. Kar se pa tiče komadov, ki še niso izdani iz novega albuma, sem pa tudi vihar še za en single, da bo sigurno zelo lepo sprejet. Mislim, za cel album vem, da bo odličen in sem zelo ponosen nanj. Je pa vedno vprašanje, kako se bo prijel, pa tudi to je neka stvar, ki ne vidiš takoj. Album rabi sigurno 1,5 leta, da zares se usede, da zaživi, da ljudje tudi na koncertih slišijo in da potem še lahko rečeš, a je bil to tak album ali ne. No, tudi to vam želimo s Koroškega radia in pa dobro turnejo. Fantje, uživajte. Ja, hvala lepa in hvala lepa za podporo.